Dobro večer. Lepo pozdravljeni na pogovoru Knjiga in jaz. Danes je avgustovska 8. edicija, tokrat skoraj v živo. Z menoj tukaj sedi Nataša Zupanc, pisateljica. Pozdravljena in pozdravljeni vsi. Nataša, jaz sem prebrala tvoje knjige, tri knjige si napisala. In ko sem brala te knjige, se mi je porodilo eno vprašanje, ki verjetno si ga zastavljajo tudi drugi bralci. In sicer, a je vse to res? Sigurno, da je vse res. Mogoče sem res kdaj, če bi rekla, kako so sledje dogodkov, sem mogoče malo spremenila, da je pač zgodba bolj tekla, drugače pa dejansko sem opisala vse stvari, ki so se dogajale pač natančno tako, kot se so in ki pa so se seveda meni dogajale, meni osebno. Zanimivo, včasih kar težko verjetno, ampak ti verjamem. Ja, že ko sem potem, ne vem, ali med branjem ali kasneje ugotavljala, ker pač poudarjaš, da je knjiga avtobiografska, sem pač verjela, ja, ampak včasih si človek res, težko predstavlja, da je vse to mogoče. Zanima me, kdaj si se odločila, da napišeš knjigo? Se pravi, že med samim tem dogajanjem, ki ga v knjigi popisuješ, ali kasneje? Jaz sem dejansko o tem, da bom knjigo napisala, sanjala že od nekdaj, že kot najstnica. In tudi takrat sem res dosti pisala in tudi objavljala v raznorazne revije. Takrat vem, da je bila Antena. Pa tudi, recimo, moje zgodbe so bile kar dostkrat nagrajene, tudi kot šolski spis in te stvari. Ja, zdaj, kar se pa teh mojih zadnjih treh knjig tiče. Sem pa nekako začutila, potem ko sem že bila nekaj časa doma, se pravi po vrnitvi iz Afrike, in pa na nek način bi lahko rekla, da se mi je to zgodilo čisto spontano. Se tudi v knjigi, recimo, napišem, rečem, povem, da je del pač pisanje del neke terapije moje bila in pa tudi osvetlitev vsega tega doživljanja, vseh dogodkov, ki so se mi tam dogajali in sem skozi to še bolj ozaveščala in še bolj nekako šele s pisanjem se mi je zdelo, da sem razumevala določene stvari. Torej, če te prav razumem, se je najprej vse to, kar v vseh treh knjigah popisuješ, zgodilo in šele kasneje si potem ti napisala prvo, drugo, tretjo knjigo. Vse to je že bilo za mano in je bil tudi en tak časovni odmik, ker na tak način sem pol lahko imela nek drug pogled na to, ker nisem bila več toliko že čustveno vpeta. In ta čas je bil seveda verjetno ravno pravi za to, da so se stvari skristalizirale in da sem potem pač na tak način opisala to mojo zgodbo oziroma ta del mojega življenja. Nekateri avtorji ali bodoči avtorji imajo pomisleke glede deljenja svoje zgodbe, svojega življenja, glede mogoče vključevanja resničnih oseb v knjigo. Tudi zaradi tega sem v bistvu želela, da danes spregovoriva o tej temi, ker pri tebi pač zgleda, kot da ni skrivnosti. Si delila res veliko. En del svojega življenja do potankosti, in me zanima, kakšni so občutki ali zdaj, ali ko si pisala, ali ko si izdala knjigo v zvezi s tem razkrivanjem sebe in svojega življenja. Ker knjigo le v roke vzame veliko, veliko ljudi, ne? Se pravi, to ni majhen krog ljudi, ki se seznanja tako intimno s tvojo zgodbo. Čeprav nekateri
Mi celo rečejo, da so pogrešali še več, ne vem, kakih stvari. Čeprav se mi zdi, ja, tako kot si rekla, da sem se kar na nek, sem se kar širše razkrila, razgalila. Seveda so pomisleki vedno, ko pišeš avtobiografsko knjigo, zato ker to nisi samo ti. So seveda tudi osebe, ljudje, ki so del tvojega življenja, ali so bili, ali so še. In ja, ni enostavno, no? Bi rekla, ni enostavno. Res pa je, da sem poskušala na tak način opisovati, da nisem njihovih zgodb in njihove osebnosti razkrivala, ne. Recimo, ja, opisujem, ne vem, odnos recimo z mojim bivšim možem, ampak nisem šla v te podrobnosti, in isto z otrokoma, zato ker to so le občutljive teme, občutljive stvari. Tako da ja, sigurno, da sem določene stvari obdržala zase, zato ker vse pa vendarle ni za javnost. Se strinjam, ja. A so oni trije prebrali tvoje tri knjige? Moja hči je, ona jih vedno prebere, tako je ponavadi že preden knjiga izide. Sin še nobene. Za bivšega moža pa ne vem, ampak vem za sorodnike po njegovi strani, da so jih prebrali in nekateri celo na skrivaj. Tako da pač. Ja. A je bil od njih kak odziv, ravno zaradi tega, ker pač tudi oni nastopajo v knjigah, oziroma no, za moža ne veva, praviš pa, da so rodniki, a so oni se kaj odzvali, so oni kaj pokomentirali, ker pač vas vse poznajo? Ne, niso. V bistvu sem pa dobivala več, bi rekla, enih pozitivnih komentarjev, pohval, strani mojih sorodnikov. Njim je bilo pa všeč. Njim je bilo pa všeč. In tudi recimo mi rečejo, kdaj, ne vem, moje prijateljice reče, a veš, berem knjigo in kar naenkrat tam preberem o neki osebi, ki jo jaz tudi poznam. Recimo Berto. Berto pozna dosti ljudi in mi dve tudi smo prijateljci. In v knjigi tudi njo opišem en delček najinega druženja in rečejo, ma, a veš, da mi kar srce zavibrira, ker poznam njo, poznam tebe, poznam situacijo in ja, jim je fajn, jim je lepo. Do zdaj mi še noben ni rekel, da kaj se spuščam recimo v te ljudi ali v njega. Kako se je pa Berta počutila, ko je sebe v knjigi našla? Mislim, da fajn. Itak je vedela, zato ker sem ji povedala prej in ja, se je strinjala s tem. Pa mislim, da je prijeten občutek, če prebereš svoje ime v knjigi. Ja, to je najbrž, oziroma zagotovo ključno, da osebe, ki se pojavljajo v knjigi, ko so to avtobiografske knjige, da seveda s temi osebami prej govorimo, da nekako pridobimo njihovo soglasje, to je pomembno, brez tega mislim, da se res ne bi bilo dobro iti avtobiografije. Kaj pa, kolikor se spomnim, no, zdaj že nekaj časa, kar sem prebrala tvoje knjige, v ospredju je ta tvoja zgodba, ne? Vsi ti ostali, kot si prej rekla, bivši mož, otroci, otroka, niti niso toliko prikazani, so pač sopotniki, ki pridejo in grejo. Kaj pa ta tvoj, verjetno tudi bivši mož iz Afrike, on pa je le zelo, zelo prisoten. Kak odnos je pa on, recimo, imel do vsega tega? On je predvsem pričakoval in upam, da dočakal izvod v angleščini. Tako da v slovenščini, jaz sem tudi z njim se dogovorila, da bom uporabila njegovo pravo ime in on je dovolil. In pa da bom opisovala te najne pač dogodivščine, ki so se nama tam dogajale. In
Pa tudi slike, ne? Ker slike seveda so tudi lahko občutljive pri takih zadevah. Se pravi, ja, on je res precej, sploh v prvi knjigi je precej njega. Sem pridobila njegova dovoljenja. Se pravi, potem, ko je pa knjiga izšla, seveda v slovenščini še takrat, sem mu jo poslala in mi je bilo prav lepo, ko mi je poslal svojo fotografijo, kako s knjigo na prsih leži v viseči mreži, in je celo preštel, kolikokrat se njegovo ime pojavi v knjigi, in je napisal, zdaj sem že pozabila, ampak več kot 100-krat je pa. Lepo, torej. Kolikor dobivam občutek za vsemi, ki so bili nekako vključeni v knjigo, za vse je nekako bila to pozitivna neka izkušnja in ni bilo nikogar, ki bi tukaj se slabo počutil v kakršnem koli smislu, pač ker si ga vključila. Ja, sem se hotela vprašati. Se je kdaj zgodilo, da bi te kdo spraševal o tvojih osebnih doživljanjih, občutjih, ki si jih mogoče v knjigi nakazala, pa bi želel več? Po mojem, ja. Ker to so pa zdaj čist res že intimna vprašanja, ker to so me pa tudi spraševali. In mislim, da nekateri so tudi pričakovali, da bom takšne stvari razkrivala v knjigi. Ampak to je moje. To je pa čisto moje. A si doživela kakršnokoli negativno izkušnjo povezano s tem avtobiografskostjo svojih knjig? Sem ja, seveda. In to od ljudi, ki jih niti ne poznam, ampak vedno dobiš na uho, da pač kaj se govori. Ja, so bile govorice o tem, da knjiga ni resnična, da to sem si vse zmislila in da so te osebe, ti ljudje, te ženske bile tam in da točno vedo, kako je tam v Afriki, zdaj govorima. In, ampak ja, pa že verjetno so imele neke svoje, ne vem kaj. Niti se nisem zapletala v to, niti nisem, to sem pustila čist pri miru. Vem, da je celo novinarka iz revije Zarja Jana imela kar en tak, mogoče bi lahko rekla celo napad strani ene gospe, da kaj si dovoli, da piše neko zgodbo in in potem je ta objavljena v taki reviji, a ne, ki je itak čist zgodba neresnična in pa ne vem, da sem jaz odbluzila in take stvari. Dobro. Ja. Kaj pa pozitivne plati tega, da si razkrila svoje življenje? Pozitivno gledam jaz to predvsem iz tega čist mojega osebnega stališča, ker se mi je zdelo, da takrat, ko sem knjigo napisala, ko je bila prva knjiga napisana, da je naredilo ono vuf iz mene. Ko da se je razpočil ta mehurček, v kateri je bilo vse mešanca vsega. Od, ne vem, tesnobe, žalosti, bolečine in seveda tudi teh lepih stvari, ki so se v enem trenutku kar zblinile in tega ni bilo več. Se pravi, mogla sem dati ven. To je bilo res. Ok, če rečemo, zdaj moj prihod je bil tak, kot je bil in posledično sem ostala tu zaradi bolezni in potem zdravljenja. To je bilo, recimo, zdravljenje v bolnici čist na fizičnem nivoju, ampak potem to pisanje knjige je bilo pa, so bili pa drugi nivoji in to se mi zdi, da mi je še dodatno pocelilo vse te rane, vse te raztrganine, vse, kar je bilo in gnojnega in odprtega in je bil to en tak krasen
način, da sem zlezla ven iz tega. Kaj pa kakšne posledice tvoje prepoznavnosti, glede na to, da si pač s tem, ko si delila svojo zgodbo, neke vrste javna oseba poznala, so bili kakšni odzivi oziroma posledice, verjetno to, da te vabijo na intervjuje, razne pogovore, članek v reviji, to je verjetno vse posledica te zgodbe v knjigi. Ja, sigurno da. Vem, da s prvo knjigo sem seveda bila čist neznana avtorica, noben nikoli slišal za me. In takrat sem res vložila kar precej truda tudi v to, da sem nekako spromovirala svojo knjigo. In posledično s tem so se pa res začele stvari odvijati v to, ja, to, kar si rekla, v to prepoznavnost, ne, in vidim, kdaj mi je prav hecno, no, ko me ljudje prepoznajo. Pa kdaj vidiš, ko reče, ona je. ljudje me ogovarjajo, pridejo do mene, sprašujejo. Ma lep občutek je, lep občutek je. Čeprav sem sprva, mislim, niti nisem tega pričakovala, ampak to se kar zgodi, to se spontano zgodi. In sem čist sprejela to vlogo, to igro in mi je fajn in je lepo. Ja, ker je, mislim, da je razlika, ko en avtor napiše domišljijsko knjigo, neko pač fantazijo, predstavi to neko izmišljeno zgodbo, ampak on še vedno ostaja zadaj za to knjigo nekako skrita oseba. Ne? Vemo po imenu in priimku ali pa niti to ne, če piše pod psevdonimom, kdo je avtor, ampak s tem, ko preberemo njegovo knjigo, ne vemo nič o avtorju ali pa neke drobce, za katere ne vemo, da so iz njegovega življenja. Verjetno so. Pri tebi, ko preberemo knjigo, v bistvu preberemo tebe, ne? Imamo občutek, da te poznamo in verjetno to je tisto, kar praviš, ko te ljudje srečujejo in ogovarjajo. Ja, ja, to je to, ja. In je prijetno. Je prijetno. Včasih se mi zdi, da je že mogoče kaj tudi pretiranega, ker se je že tudi parkrat zgodilo, da sem pač bila nekje v eni družbi in pol mi rečejo, joj, kar ne morem verjeti. A ne, da me vidi, da sem tam, da sem čisto normalna in se jim zdi, ne vem, ja, okej. Okay. Zdaj bo že zgledalo kot neka samohvala, ampak dejansko ja, to tudi doživljam. A imaš kakšno zanimivo anekdoto na to temo, da te je nekdo tako nekje prepoznal? Ja, pa res je. Recimo, enkrat me ena gospa poklicala po telefonu in mi je povedala, da njihova prijateljica praznuje rojstni dan in ona obožuje moje knjige in prebrala je obe dve knjigi in strašno si želi, da bi me spoznala in kadar so one skupaj, ona samo men govori in so rekla, je, imamo že poln kufer. In so me vprašale, če bi jaz bila pripravljena na to, da bi z njo preživela par uric in bi to bilo presenečenje za njen rojstni dan. Seveda, jaz sem vedno za take stvari. In se zmenimo in se dobimo v Tivolijo v Ljubljani na kavici in je bilo prekrasno. Prekrasno. To je Liljana, zihar bo naj poslušala in gledala in z Liljano smo res zdaj postale take dobre prijateljice. To, a veš, to je to, ko kar čutiš, ko kar teče energija od ene do druge in že skoraj ne rabiš besed, kar komuniciraš na nekih nivojih v glavnem. To je recimo ena taka luškana zgodbica. Lepo, no, ko te poslušam, se mi zdi res vse spodbudno. Kot sem na začetku omenila, sem govorila z kakšnimi avtorji, ki bi želeli napisati avtobiografsko knjigo, pa imajo veliko pomislekov glede tega, strahov, dvomov.
Nekateri razmišljajo, da bi raje pod psevdonimom izdali, no, ampak ko poslušam tebe, se mi zdi, seveda je odvisno od tega, kakšna je zgodba tudi, ne? Ampak vseeno se mi zdi, no, ti toliko tega optimizma, toliko tega poguma, toliko radosti, odprtosti izražaš, da mogoče boš spodbudila koga, da se le opogumi. Zanimivo pri tvojih knjigah mi je tudi to, ker ti na koncu ne samo, da si razkrila sebe, svoje življenje, ampak na koncu celo povabiš bralca, da te kontaktira, navedeš svoje kontaktne podatke, kje te lahko dobi, kar verjetno pripelje do tebe skoraj slehernega bralca, ker brez tega verjetno ne bi vsak vstopil v kontakt, če pa povabilo h kontaktu je, pa verjetno toliko bolj. Ja, to sigurno. Drugač kontakte imam navedene tudi zaradi tega, ker sem samozaložnica. Se pravi, da jaz dejansko skrbim za vse, kar se tiče knjige, od izdaje in potem promocije, prodaje. In zato mi je fajn, a ne, da pač ljudje lahko tudi vejo, kje me najdejo, kje me dobijo, že zaradi tega. Potem pa seveda marsikdo se v mojih zgodbah tudi prepozna. To so mi tudi dosti krat že povedali in so potem želeli podeliti kako svojo izkušnjo z mano. To se sploh zdaj le dogaja s to tretjo knjigo Stik. Knjiga, jaz ne vem, po mojem je res drugačna od ostalih dveh. In določene stvari, ki jih tam opisujem, se ljudem dejansko dogajajo, se jim tu v tem prostoru dogajajo. Najbolj pogosta, recimo, je ta časovna luknja. In Nam poveš kaj več o tem? časovno luknjo, to sem pa doživela 2 dni, 2 dni nazaj. Za eno prijateljico delava obred in svečke gorijo, in ker gorijo, in se ne zgodi, in to traja, in traja. Vmes jaz poslikam, in ono še kar traja, in še kar traja. V glavnem, in pa smo rekli, ma to gori pa zdaj že skoraj 1 uro. In sem rekla, čak bom jaz pogledala na telefon, kdaj sem slikala, ne? Pogledam na telefon, od takrat je minilo 15 minut. Kje je ostalih 45 minut, jaz ne vem. Ne vem, mislim, take čudne stvari se dogajajo. In tega je zdaj precej. In to je recimo ena taka stvar, ko me ljudje potem pač kontaktirajo, pokličajo, vprašajo, ker se včasih zdi, da se jim že meša, meni se je že tisočkrat zdelo, da nisem čisto ok in da. Ja, to je to. Zanimivo. A bo še kakšna avtobiografska knjiga nastala? Menda jih imaš dosti v žepu. Zdaj vem, ja, na kaj si mislila. Na en komentar, da jih imam že vsaj 4 v glavi. Ne vem, a bo avtobiografska, vsekakor pa knjige še bojo. Tudi četrtek malo. Mislim, da bi se rada preizkusila še v kakšni drugi zvrsti, ker zdaj se mi prav zdi, da sem, a veš, že sem na vrhu vala in da zdaj besede kar tečejo in moram zdaj ta trenutek ujet, da še napišem kaj zanimivega za bralce. Vsekakor, mislim, da vsi čakamo še kaj. No, kmalu bo četrta, ja, to veva. Upam pa, da še kakšna naprej. Kaj bi ti recimo položila na srce? Kaj bi ti rekla? Spet se bom vrnila k tistim avtorjem, bodočim avtorjem, ki želijo napisati avtobiografsko knjigo, pa se ne morejo ali se še niso opogumili, da bi to tudi storili. Ne vem v bistvu, kaj bi jim rekla, ker po eni strani moš to začutiti. In ko je stvar zrela, ko si ti pripravljen na to, da
Seveda to potegne marsikaj za sabo. Pri meni, hvala Bogu, ne, je potegnalo lepe stvari, pozitivne stvari. Ni pa rečeno, no, sej, ampak ja, zdaj vsekakor sej pri avtobiografskih knjigah ni nujno, da zdaj razkriješ do potankosti vse detajle, ampak ja, toliko, ko se ti zdi, tu si pač vsak vzame toliko prostora in potem pač operira z zgodbo in z osebami, ki so v tej zgodbi. Tako da v bistvu bi jim lahko rekla, da seveda naj poskusijo, sej, kaj na vse zadnje se ti pa lahko zgodi. A si se, ko si ti pisala te knjige, a si se kdaj vprašala, kaj bodo pa ljudje rekli, kaj pa če komu to ne bo prav, kaj pa če komu to ne bo všeč, si se kdaj ukvarjala s temi vprašanji? Nisem se. Jaz se načeloma zelo malo ukvarjam s tem, kaj drugi govorijo, mislijo o meni, zato ker to je njihova stvar. Ni, to je v bistvu stran vržena energija, da se ukvarjaš z nekom, ki ima probleme s tabo. Ni to moj način. Dobro, tudi to mislim, da je koristen nauk oziroma nasvet, no, to, kar si zdaj povedala. Dobro, večer se Ja. spušča, mrak prihaja. Naju se sicer še malček vidi, ampak kmalu nas bo zajela noč. Tvoje zadnje besede za konec tega pogovora? Rada imam drugačnost in izzive, kar se vidi tudi danes, ker sva v dvoje in skoraj da v živo, kar si tudi prej omenila. Na tvojo idejo, ne, se pravi, to si ti predlagala. Tako da jaz imam rada stvari, ki kar mimogrede pridejo. Uživam v tem, če je nekaj drugače, kar ni klasika, kar ni rutina in ni običajno. Tako da dajte se, kaj pa vem, poslušati in pa slediti temu, kar vam govori srce in pa po čemer hrepenite, ker to je tisto ta pravo in to je to, kar dela človeka bolj odprtega, tudi srečnejšega. Kaj drugi mislijo, govorijo, to je brez veze. To nima smisla zgubljati energije na tak način. Dobro, hvala lepa. Draga Nataša, srečno naprej na tvoji poti, kamorkoli te bo že ponesla. Hvala res za tale današnji pogovor, da si prišla sem v ta moj mali raj, in za ta prijeten pogovor. Super, hvala tudi tebi za sprejem v tvojem čudovitem raju. Bom poslikala in dokumentirala. Tako, in smo pri koncu. Hvala lepa za pozornost in lep večer še naprej.